Državni komisar za utrjevanje nemštva Heinrich Himmler je 25. junija 1942 v navodilih za pomiritev Gorenjske in Spodnje Štajerske natančno določil tudi postopek z otroki oseb, ki so se pregrešile zoper Rajh. Otroke upornikov in talcev je treba zbrati v pokrajinah Starega Rajha v posebnih taboriščih. V skladu z nacističnimi rasnimi teorijami bi namreč tisti otroci upornikov, ki ustrezajo rasnim merilom, po uspešni prevzgoji lahko zrasli v polnovredne člane nemške narodnostne skupnosti. No, takrat, ko smo bili izseljeni, sem bil star 11 mesecev. Ko so prišli po nas, zjutraj je bila še tema, smo imeli tam starega očeta, ko ni mogel ostati, so ga kar pustili. Smo rekli, kdo bo zdaj? Tam nič niso jih, nič jih ni brigali. Matere začnejo piti, mi pa gor piti. In letimo ven na hodnike, noč stražar tam nam zagrozil s mitraljezom ali puško, kaj že imel. Da moramo takoj noteti, ker z druge okna bi dol videli na dvorišče, tam pa nismo videli, ne? Kaj delajo se dol z mamam. Matere so klicale, adio, slovenska zemlja pa vse tako. Mi smo tako delali, da ni bilo se povedati. In tako smo ostala sama tam cel dan tist. Drug dan smo šli pa potem pa naprej še pa mi. Naslednji smo bili otroci. Bili smo odpeljani na postajo. Med njimi je bil moj stric, star dobrih 15 let. V eni roki je držal nečaki na staro 2 leta. V drugi pa je mene nesel v košari, ker sem bila še premajhna, še nisem hodila, bila sem stara komaj 11 mesecev. Po leti 1942 je bilo eno od zbirnih taborišč imenovano Auffangslager ali ulovitveno taborišče, okoliška osnovna šola v Celju. Dobro se pa spominjam, ko je avtomobil pripeljal na dvorišče okoliške šole. To je v zbirni center v Celju, kjer je bila že množica ljudi. Avtomobil zapelje, hitro smo morali izstopiti. Še hitreje se mi je zdelo, da je pa avtomobil, ta tovornjak, odpeljal z dvorišča. Pa sem začudeno vprašal mamo, mama, kako bomo prišli pa domov, ko nam je avto všel? Mama je planila v jok. Kaj sem pravzaprav storil, da se je mama začela tako jokati? Na tej fotografiji sem pa našel. To je moja mama, to je moj brat dvojček Franček, to sem pa jaz. To je v okoliški šoli v Celju. Ukradeni otroci so del mojega življenja, tako osebnega kakor strokovnega. Z njimi sem se srečala, ko sem bila na fakulteti, študirala zgodovino in seveda nisem mogla mimo profesorja Staneta Trčaka, ki je v Muzeju revolucije bil kustos in ki je ukradene otroke tako tudi poimenoval. In takrat sem spoznala tudi drugi del zgodbe, to je svoje osebne zgodbe, saj je moja mami, bila Weinbergerjeva. To pa je 8 otrok, 7 deklic, 1 fant, ki so moje tete, moja družina, povezana skozi celo življenje. In takrat se je začela odvijati ta zgodba ukradenih otrok, ki pomeni biti odvzet od matere, odpeljan nekam daleč. Ampak najhuje je to, da sem takrat spoznala to stisko, da moje mami in tudi moje tete o tem niso rade govorile. Stara sem bila glih 4 leta, ko so nas odpeljali iz Rogaške Slatine in aretirali mojega očeta, Weinberger Engelberta, so ustrelili kot talca v Starem Piskru. In potem so nas prišli aretirati vse. Edini svetli trenutek v Celju
je bil, ko nas je obiskal dedek. Samo njega smo videli na cesti za ograjo. Mahal nam je, paket je kazal, no, tisti paket je oddal, ampak ga nismo nikdar videli. Drugi dan je bilo menda, so nas vse spravili na dvorišče, vse, ki smo bili tam zaprti. Prišli so SS-ovci, gestapovci, stražarji, vse polno jih je bilo in so nas ogledovali. Mama je potihem rekla, sestro, ne se ponosno drživa, da ne bo mislil, da nas je uklonil. Pa nič nisem vprašala, zakaj to pravi, ampak v zraku je bilo nekaj, neka prava groza. Takšna groza, tak da jo, če se na to spomnim, še zdaj jo občutim. Natančno število med vojno odpeljanih otrok ni znano, a zanesljivo jih je več kot 600, morda celo 1000. Ukradeno jim je bilo otroštvo, izgubili so mladost in življenjsko srečo. Danes jih v Sloveniji živi še kakih 300.